Glede akte, po vašem tvitu sodeč, se lahko zgodi, da se bo Slovenija pridružila državam, ki so se odločile, da ne bodo podpisale sporazuma. Ste danes o tem kaj govorili in kdaj bo končna odločitev? O tem smo govorili na neformalnem delu seje vlade. Konkretno odločitev o tem vam bo sporočil resorni minister, gospod Žerjav. Je pa res, da se vlada nagiba k temu, da ratifikacijo tega sporazuma zamrzne. Kot veste, je ratifikacija naloga parlamenta. Konkretne postopke, kaj more vlada s tem ukreniti, bo vedel kolega Žerjav. Mislim, da je pomembno tukaj vsebinska odločitev oziroma politična odločitev, da ne vidimo praktične potrebe, da bi Slovenija to morala zdajle ratificirati.